Ne. Tudi ti k nam kopel. Imamo morje, veliko rib in lepo se imamo. Pridi! V Koper pravite? Popar! Apči! Ne, rekel sem Koper. Ne morem verjeti. Če bi bila prava prijatelja, se ne bi tako obnašal do mene. Kako tudi pošteno si me razjezil in razžalostil. Sem grem, upam, da bom tu našel prave prijatelje. A ste nekaj veseli? Ja! To se pravi, prijatelj, a mi zmagate, ne? Ja! Seveda, gremo, ribe že čakajo. Ribe že čakajo, gremo! Ribe kaj prijemajo? A imate kaj sreče danes? Ne še. Mogoče si nam pa ti prinesel srečo. Mogoče pa res. Ampak, veš kaj, predvsem sem vam prinesel nekaj drugega. Sem vam prinesel tudi vašo današnjo nalogo. Kaj pa je to? Na listku je napisan naslov pesmi, ki jo morate zelo lepo zapeti. Izi pesmi, mi poznamo če vse pesmi. Ja, sam vem. Morate pa tudi zelo spektakularno zaplesati. Ja? Ja, in zelo doživeto zašpilat. Kaj? A ne bo šlo? Ja, jasno, da bo. Torej sprejmete izziv. Ja! Naslov pesmi poznate, Lačni ribiči. Niti ne, ravno kar smo jedli. Ja, pa ne vi, pesmica Lačni ribiči. Lačni ribiči. Ja, no, pol veste, zakaj gre. Vi greste vadit, jaz grem pa ribe lovit. Ej, a mi posodiš palco? Ja, seveda, Pepe. Ok, jaz ti dam pa ukulele. Ok, gremo. Lačni ribiči smo lačni, kakšni pa drugačni. Lačni, če niče od nas nič ne lovi. Veš kaj, Gaja, tukaj le ni nobene ribe. To spet ni nič. A poznaš kakšne boljše mesto za ribolov? Zdi se mi, da ja. A ja? Nekje na pomolu. Kje pa je ta pomol? Tam dol. A ja? A gremo tja? Ja! Otroci, gremo na pomol! Ej, otroc, hvala, da ste me potegnili ven z morja. Izakaj, pa še kdaj! Vsekakor ste bili veliko bolj uspešni pri tem, kot sem bil jaz uspešen prilovu na ribo. Ja, to pa resno. No, kaj pa zdaj? Kaj ste sem namenili? Mi gremo v jedilnico po žlice. Aha, v redu. Mi gremo k hišniku po ribiško mrežo za okras. Naša skupina pa bo umestno študirala ples. No, kaj se čaka? Gremo? O, kape!
se šterjate, jaz sem škarbastih morskih viharjev. Foster, demo ga!